Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v današnji kroniki tedna. Na Jesenicah so zasedali na 9. redni seji občinskega sveta. RTC Žičnice Kranjska Gora so prejele še eno v vrsti prestižnih nagrad. Turistično gospodarstvo Kranjske Gore se je predstavilo na trgu Bana Jelačiča v Zagrebu. Konec tedna je potekal tudi sejem rabljene opreme. V domu Viharnik so odprli razstavo skozi objektiv preteklosti. Konec tedna pa so bili aktivni tudi pri turističnem društvu Gozd Martuljek. V četrtek so se zbrali svetniki in svetnice občine Jesenice na 9. redni seji občinskega sveta občine Jesenice. Na dnevnem redu so imeli kar 18 točk. Jeseniški občinski svet je na 9. seji med drugim v prvem branju potrdil predlog proračuna za leto 2016, sprejel nov statut občine in se seznanil z analizo stanja in pregledom možnih usmeritev glede žičnice Špano Vrh. Dokončne odločitve pa ni sprejel. V prihodnem letu naj bi bili prihodki proračuna 16 milijonov evrov, odhodki 17 milijonov evrov in pol. Za investicije naj bi se občina zadolžila za 800 tisoč evrov. Največ denarja namenjajo področju izobraževanja, nekaj manj kot 4 milijone evrov, za promet 3,3 milijone evrov ter za kulturo in šport 2,1 milijona evrov. Za investicije naj bi namenili 3,9 milijona evrov, od tega za obvoznico Lipce Črna vas v prihodnem letu 419 tisoč evrov. Svetniki in svetnice so v razpravi med drugim predlagali več denarja za energetsko sanacijo stavb in za gospodarstvo ter za nakup opreme v osnovni šoli Koroška Bela. Manj denarja naj bi namenili za jeseniške novice, za sejnine in delo političnih strank, za kulturna društva in programe športa. Predlagali so tudi skupno javno naročanje javnih zavodov. Do naslednje seje, ko bodo sprejemali proračun, bodo strokovne službe vse predloge iz razprave temeljito preučile in se do njih opredelile. V živahni razpravi o usodi žičnice Špano Vrh, ki je od leta 2004 obratovala 240 dni ali 21 dni na sezono, so bila mnenja različna. Od zaprtja do priprave dodatnih analiz kot podlage za dokončno odločitev. O nadaljni usodi in načrtih naj bi spregovorili tudi na zboru krajanov v Planini pod Golico. RTC Žičnice Kranjska Gora so si ta konec tedna prislužili še eno v vrsti prestižnih nagrad, ki so jo prevzeli v Kitzbühelu. Tako je, Svetovna turistična smučarska organizacija vsako leto podeljuje v Kitzbühelu priznanja za najboljša smučarska središča, za najboljše smučarske hotele, seveda imajo tudi kategorijo najboljših butičnih hotelov. Z veseljem in s ponosom povem, da je vas Kranjska Gora prejela v Kitzbühelu tri priznanja, tri Oskarje, med njimi seveda tretje priznanje smučišče Kranjska Gora. Potem so prejeli priznanje tudi iz hotela Ramada Resort Kranjska Gora za najboljši smučarski hotel in seveda tudi hotel, družinski hotel Ski Pass v Kranjski Gori za najboljši butični hotel v Sloveniji. Poudarila bi rada, da smo edina vas na svetu, ki smo prejeli tri priznanja, tri smučarske Oskarje in da smo na to lahko izredno ponosni. Smo pa seveda tudi edina občina na svetu, ki bo v prihodnjem letu organizirala tri tekmovanja svetovnega pokala, se pravi tekmovanje v smučarskih tekih, 55. pokal Vitranc in pa seveda tudi smučarske skoke oziroma polete v Planici. Smo fenomen v svetovnem turističnem prostoru in na to bi bili lahko vsi skupaj veliko bolj ponosni in to bi morali znati tudi veliko bolje iztržiti. Kajti to so res najvišja priznanja v smučarskem turizmu oziroma smučarski Oskari. In upam, da se bomo vsi skupaj potrudili in spromovirali to ta naša priznanja najbolje, kar se bo dalo, tako v slovenskem, kot tudi v širšem evropskem in pa svetovnem prostoru. Ne glede na vse skupaj, so nas v Kitzbühelu zelo prijazno sprejeli in Slovenija ima veliko težo in pa seveda tudi veliko odgovornost, s tem pa tudi občina Kranjska Gora. Ob tej priložnosti se res iskreno zahvaljujem vsem tistim, ki ste prispevali kanček pri teh priznanjih, predvsem pa vsem
mojim sodelavcem, žičničarjem, kajti tudi njim, gre velika zahvala, da smučišče Kranjska Gora že tretje leto zapored prevzema tako visoko priznanje in seveda s tem tudi visoko odgovornost. Najlepša hvala vsem skupaj. V četrtek so se predstavniki turističnega gospodarstva občine Kranjska Gora predstavili na Hrvaškem, točneje na trgu Bana Jelačiča v Zagrebu. Kranjska Gora je izvedla v sodelovanju s turističnim gospodarstvom krasno promocijo na trgu Bana Jelačiča v Zagrebu. Nad odzivom samih obiskovalcev na trgu smo bili izjemno zadovoljni, seveda pa smo se v Zagrebu letos prvič predstavili z našim novim panoramskim avtobusom, z lokom Kranjske Gore in učinek je bil res fenomenalen, tako da upamo in seveda se že veselimo, da bomo lahko na podoben način izvajali tudi promocije na trgih bivše skupne države Jugoslavije in pa seveda tudi na evropskih tržiščih. Zagrebčani zelo dobro poznajo Kranjsko Goro, predvsem zelo dobro poznajo smučišče, so eni izmed najpomembnejših gostov na našem smučišču, tako da smo res opravili eno veliko delo in upamo, da smo s tem tudi utrdili sloves Kranjske Gore kot smučišča za najboljše smučišče v tem širšem delu Evrope. Predvsem smo velik poudarek namenili tudi temu, da smo poudarjali, da so meje varne oziroma, da ni nobenih zapletov pri prehodu meje. To je predvsem zanimalo tudi te zagrebške obiskovalce. Ker smo promocijo izvedli na vrhunskem in seveda na skupnem nivoju, se ob tej priložnosti najlepše zahvaljujem tako lokalni turistični organizaciji Kranjska Gora, kot seveda tudi kolegom iz Hitalpineje, ki so nam pripravili krasno promocijsko pogostitev. Seveda smo na samem trgu gostili ogromno obiskovalcev. Pogledat nas je prišel tudi veleposlanik, slovenski veleposlanik v Zagrebu, tako da upamo, da smo res približali slovensko smučišče Kranjsko Goro zagrebškemu trgu in veselimo se že prvih snežink, prvih nizkih temperatur, tako da predvidevamo, da bomo naše smučišče odprli v petek 27. novembra. Na pobudo nekdanjega podžupana Jožeta Zupančiča se je v letu 2011 začelo urejanje kolesarskega postajališča na Požarju v Gostmartuljku. Ob spominski tabli, posvečeni našemu klenemu športniku Juretu Robiču, bo postopoma nastalo urejeno kolesarsko postajališče. Turistično društvo Gozd Martuljek nadaljuje urejanje te lokacije. Tako danes smo nadaljevali z urejanjem parka poleg spomenika Jureta Robiča in smo zasadili dve lipi. V prihodnjih letih, v prihodnjem letu konkretno pa je potem predvidena celotna ureditev tega prostora, ki bo namenjena kot urejeno počivališče in rekreacijski prostor za kolesarje ter ostale, ki jih pot prinese tot mimo. Zakaj lipa? To je nadaljevanje, to je drugi del tistega, kar smo zastavili, ko smo postavili obeležje in poimenovali kolesarsko stezo po kranjskogorski občini po izrednem športniku Juretu Robiču. In že takrat smo obljubili, da bomo ta del na Požarju v Martuljku uredili kot nekakšen kolesarski park in to je zdaj samo nadaljevanje tega. Kajti vsi vemo, da občina nima toliko denarja, da bi vedno vse povsod urejala, sčasoma se bo pa tudi ta zadeva uredila. Upam, da bojo te lipe dobro rasle, obrodile in da bo tukaj lep počitek kolesarjev. V petek so v domu Viharnik odprli razstavo skozi objektiv preteklosti. Posebno je zaradi tega, ker podiramo dejansko vse stereotipe glede starejših oseb. Ta razstava pokaže, da se tudi starejši ljudje radi fotografirajo in daje težo starosti ter človeku nasploh. Večkrat se spominjamo dni, ko smo fotografije vlagali le v albume. Velikokrat smo ujete trenutke z veseljem kazali bližnjim in na ta način obujali spomine. Neštetokrat smo se iz srca nasmejali nerodnim trenutkom ali zgolj neposrečeni modni kombinaciji. Vse te fotografije pa so ogledala naših življenj in zamrznjeni spomini, ki nosijo močno sporočilno vrednost.
Ker je fotografija edini jezik, ki ga razumejo po celem svetu, so se v domu odločili organizirati fotografiranje za njihove stanovalce. Obiskala sta jih fotografa Aleš Košir in Borut Žigon, ki že vrsto let ustvarjata s pomočjo objektiva. Dokazala sta, da je za dobro fotografijo potrebno veliko več, kot le pritisniti na sprožilec. Dogodek je bil za stanovalce prav posebno doživetje. Stanovalci so to vzeli kot nek dogodek. Najprej je bil že dogodek sama priprava na fotografiranje, potem fotografiranje in potem ta, ko se gledajo svoj portret na plakatih, se doživljajo zelo pozitivno. Gospe so si že na vse zgodaj urele pričeske in se lepo oblekle. Moški del stanovalcev je dokazal, da se tudi oni znajo ponosno postaviti pred objektiv. Različni predmeti, s katerimi so stanovalci pozirali, so povezali poklice, ki so jih opravljali sedanjo podobo. Rdeča nit vseh fotografij je bila zreti v preteklost. Vsekakor se bomo mi potrudili, da to postane neka kontinuirana zadeva. Prav bi pa bilo, da bi to povzeli mogoče tudi drugi domovi ali pa ostali, ker opažamo, da starejše ljudje se zelo malo fotografija. Na internetu dejansko tem članku ne zasledimo. Oni pa s tem nimajo nobenega spomina. Starost se dviga. To pomeni, da če bi fotografirali 70-letnika, se pri 90-ih letih z veseljem ogleduje svoj portret, svoje fotografije. Članice in člani Alpskega smučarskega kluba ter turističnega društva Kranjska Gora so danes in v soboto v prostorih osnovne šole Kranjska Gora pripravili sejem rabljene smučarske opreme. Letos organiziramo že 7. sejem rabljene smučarske opreme v osnovni šoli Josipa Vandota v Kranjski Gori. Kolegi z ASK in seveda člani turističnega društva Kranjska Gora nad samim odzivom glede sejma smo zelo zadovoljni. Domačini oziroma starši so se navadili, da pred začetkom zimske turistične sezone lahko kupijo oziroma prodajo del svoje rabljene smučarske opreme, pač tiste, ki so jo otroci prerasli oziroma tisto, ki jo želijo zamenjati. Tako da smo z obiskom sejma zadovoljni, bomo seveda s tako obliko nadaljevali tudi v bližnji prihodnosti. Je pa zelo pomembno, kot sem že povedala, glede na to, da nas je narava obdarila z snežno podlago, da bojo tudi nizke temperature, se smučišče odpira v petek 27. novembra in takrat bodo tudi otroci in pa starši pripravljeni na zimsko turistično sezono 2015-2016. Se pa seveda vsem prostovoljcem, ki so pomagali pri izvedbi sejma, najlepše zahvaljujem in pa seveda tudi v osnovni šoli Josipa Vandota v Kranjski Gori za gostoljubnost, da so nam odstopili prostor, kot že rečeno, vsi dobrodošli na snegu. V petek in soboto so v Rutah nadaljevali z aktivnostmi. V petek na delavnici izdelave adventnih venčkov, v soboto pa na izmenjevalnici prazničnih okraskov, dekoracij in daril. Z udeležbo smo tako kot vsako leto zadovoljni. Verjamemo, da so tudi krajani in tisti, ki pridejo na te delavnice zadovoljni, saj si sami naredijo venček. Vodi pa nas izkušena cvetličarka, ki nam vsako leto tudi predstavi trende, barvne in pa seveda tudi dekorativne, ki jih seveda pri izdelavi venčkov upoštevamo. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v zadnjem novembrskem tednu. V občini Kranjska Gora se nadaljujejo zbori občanov. Tako bo zbor občanov za območje krajevne skupnosti Kranjska Gora v sredo 25. novembra ob 19. v Ljudskem domu v Kranjski Gori. V Ratečah pa dan kasneje, torej v četrtek ob 19. v dvorani krajevne skupnosti Rateče Planica. V četrtek 26. novembra se bodo zbrali bohinjski svetniki in svetnice na svoji 9. redni seji občinskega sveta občine Bohinj. Na dnevnem redu imajo 11 točk. In sicer predlog odloka o proračunu občine Bohinj za leto 2016, prva obravnava. Predlog odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, druga obravnava. Predlog odloka o zunanjem izgledu objektov in okolice, prva obravnava.
predlog sklepa o določitvi vrednosti točke občinske takse v občini Bohinj za leto 2016. Kasneje predlog sklepa o določitvi vrednosti točke za odmero nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča za leto 2016. Predlog sklepa o spremembi sklepa o obračunavanju cen programa v času otrokove odsotnosti v organizacijski enoti Vrtec Bohinj. Sedna točka prinaša seznanitev s poročilom o poslovanju osnovne šole dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za leto 2014. Osma presoja upravičenosti investicije v žičnico Kozji hrbet. Imenovanje sveta uporabnikov javnih dobrin. Točka 10 prinaša imenovanje predstavnika občine Bohinj v svet območne izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti ter vprašanja, pobude in informacije glede veljavnosti gradbenega dovoljenja za hotel Lev v Stari Fužini. Sejo si seveda lahko ogledate v neposrednem prenosu na naši televiziji. Pričnemo ob 17. uri. Kinološko društvo Jesenice vas vabi na zimski tečaj šolanja psov. Uvodni sestanek bo jutri, torej v ponedeljek 23. novembra ob 19. na vadbišču na Lipcah, Blejska Dobrava 160. Dodatne informacije dobite pri Branetu Pircu na nič 41 666 187. Gornjesavski muzej Jesenice vas v sredo 25. novembra vabi v Liznekovo domačijo v Kranjsko Goro na ustvarjalno delavnico izdelovanje adventnih venčkov. Generalni konzulat Republike Nepal v Sloveniji vas v sodelovanju s Planinsko zvezo Nepala in Slovenije ter Planinskega muzeja v četrtek ob 17.30 vabi na spominski večer Makalu 40 let. In seveda, spoštovane gledalke in gledalci, v petek ob 18. bo spet čas za ognjeni spektakel pod lipo v Podkorenu, kjer bodo rožljali parkalni treh dežel. Letos se bo dogajanje po ognjenem spektaklu preneslo še v Kranjsko Goro in sicer bodo v dvorani Vitranc na after partiju zbrane zabavali Blow Up. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa je za nami še ena kronika tedna. Lep in miren teden vam želimo in nasvidenje prihodnjič.